Dobrodošli v naši drugi oddaji z našo specialno gostjo Saro. Živjo. V prvi oddaji smo se, če se spomnite, govorili o lesu in sodobni arhitekturi, oziroma v, kako ste že rekli, kameleonski arhitekturi. Kameleonskem lesu. Tako. Danes pa se bo bolj navazvala na čustva. Zdaj, les zbudi čustva v nas. Vse možne. In zdaj prvo vprašanje bo v bistvu, ker se tudi mi soočamo s tem, po tvojih izkušnjah, kakšni so predsodki ljudi, da se ne odločajo, oziroma ko se odločajo za les, kaj Ja, jih moti. kaj jih moti oziroma kaj so njihovi strahovi, ne? Tako. Veliko ljudi se boji, da bo z lesom zelo veliko vzdrževanja, da bo treba to brusiti, da bo treba to petkrat na leto oliti, da bo treba barvati, da bo skratka zelo veliko vzdrževanja in da bo ta les v slej ko prej, recimo, ne vem, v letu, dveh, treh, petih, kakorkoli, da bo propadel. To je ena stvar. Druga stvar, se bojijo trstičenja, da bodo hodili bosi in da bodo imeli polna stopala šak, ker bodo te trskice noter ostale. Ali pa da bo to na nekem vlažnem mestu, ali pa tudi če ne, bo padal dež, se bo vlaga nabirala, bo to se zgnilo, bo grdo ratalo, mah bo gor, les bo posivel. Skratka, moja lepa lesena terasa, moja pergola bo na koncu ratala grda, plus veliko je vzdrževanja, tako da je nočem. A ne? Aha, no, To. samo to ni res, ne? Mi smo v, če se pogledate naše prejšnje vloge za nazaj, smo vse te predsodke pa strahove, od trstičenja do vzdrževanja, smo praktično uvrgli. Tako da to predsodki so res samo nek namišljen strah, ne? Ja, ali pa so to v bistvu ven pridejo iz napačnega poznavanja, kateri les uporabiš za katero stvar, a ne? In Tako. potem so terase iz smreke in recimo na čisto severni legi ali pa in pač to je pa dejansko je recept za vse te neke strahove, ki se bojo uresničile, ne? Tako da je treba vedeti tudi, kjer les, kam, kako, debeline, skratka, dobra priprava je polovica dobrega rezultata, ali kaj naj Tako, rečem, ne? tako. No, zato smo tudi mi tle, ne, da vas izobražujemo, da vas učimo, zato da boste znali izbrati pravi les in da boste na koncu v bistvu zadovoljni z njim, ne, s vašo leseno teraso ali pa fasado. Zdaj, na drugi strani ima pa les ogromno enih pozitivnih lastnosti, ne, pozitivnih čustev. Tako da še malo več tudi iz svojih izkušenj, če Ja, poveš. recimo pozitivnih čustev, ki si omenil, ki sva zdaj pač o teh strahovih govorila. Meni se še ni zgodilo, da bi recimo nekdo prišel v neko arhitekturo ali pa nek vrt in bi objel betonski steber, a ne? Medtem ko pa pri lesu, jaz sama sem ena izmed tistih, ki objemajo drevesa. Jaz grem zelo rada v gozd, zato da si napolnim energije in se rada dotaknem lubja, ga začutim, ga povoham. In to, da je pa stranka prišla in objela lesen steber, da so se usedli na teraso, da so jo obožali, da so se z lici dotaknili tega lesa, to se mi pa je zgodilo, ker les je en zelo čaroben material. Lepo diši, ustvarja zelo Res, ja. prijetno mikroklimo zaradi te izmenjave plinov, a ne, ki jo nudi. In v bistvu v nas nekako Pozitivne ja, energije zelo, dobimo. zelo pozitivne energije dobimo, zelo pozitivna čustva dobimo, kot nek odtis narave, recimo, ko jo pač nekako pripeljemo s sabo v svoje domovanje s tem lesom, no. Tako da, ja, zelo, zelo prijetno, Tako je. srečno, domače, ognjišče, skratka, les nam da neke zelo take pozitivne asociacije, no. Tako da v bistvu lahko na koncu rečeva, če hočete biti srečni, imejte lesa, ne? Malo se Sam ne heca. bodite trdi kot les. Evo, tako, tako. Evo, zdaj sem prišla do konca najne druge oddaje, najnega drugega druženja. Še enkrat vas pozivam, dajte kakšne komentarje, kakšne vprašanje za Saro, bomo jih odgovorili na nje. Tako da do naslednjič, pa je to to, ne? Ja. Lepo se imejte in se vidimo. Hvala, Čau! adijo.